rastlin. Torej so mlade čisto? To so enoletne sadike. Prva vrsta tukaj so enoletne sadike, bile letos spomladi posajene. Samo enkrat, en teden dober predržem, so bile zalite z 10 litrov vode. Tretiral sem jih absolutno samo z rjavimi morskimi algami. Nič drugega. Šprico, ko si zalival, si zraven? Ne, ko sem šprico foliarno. Imam atomizer, ko imam te velike oljke tudi in tam male sem tudi šel po šprico z rjavimi morskimi algami. Ko sem zalil, pa sem dal samo navadno vodo. In so preživele, kar je, bom rekel, v bistvu prvega leta. Ostale so pa že nekje 2, 3, 4 letne rastline in vegetacija teh rastlin je lepa. Tudi neki bojo rodile že za tako kratko obdobje. Res, da so jih prvo leto malo srne napadle, ampak bom rekel razen to, da so malo zavrle rast, drugega pri njih nisem opažal. To so tiste, ko si mi razlagal, da si mislil, da boš mogel menjavati? Ne, tiste bo pa dol še videla. Okay. Torej pomaga tudi za mlade, ne? Za mlade je v redu gnojilo, bom rekel, oljke se lepo rastejo, lepa barva je, letošnji odganjek je, bom rekel, lep, tako da brez drugih gnojil sem zelo zadovoljen s produktom. Malo piha, ne, ampak bo, ne? Piha, ampak bo, ne? Poglej, po tleh jih ni nič oljk po tleh ni. Eni imajo veliko sipa, niti ena oljka ni po tleh padla. Oljke so lepe, zdrave, brez uboda muhe, tako da nimam kaj reči, tudi sušo, mislim, da so zelo malo doživele. Glede na to, da je bil to star oljčnik, je bilo to vse preoblikovano, močni rezi, debele veje ven, ogrodne veje se še, bom rekel, komaj formirajo, ampak, bom rekel, vegetacija je lepa, rumenih listov, bom rekel, zelo malo, barva oljk je lepa, tako da glede na to, da sem praktično gnojil samo z rjavimi morskimi algami, sem zelo zadovoljen. Ti imaš ekološko, ne? Ekološko certifikat pridobivam, ja, tako da je to, bom rekel, glavni produkt. Če bom samo s tem še škropil, imam tudi, bom rekel, relativno zelo majhen strošek pri gnojenju. Košenja ni, košenje bo samo z leto šlo, enkrat na leto pred obiranjem. In drugo je oljčnik, lep, zdrav. Vse sem videl, tudi tam, ko si mi prej kazal, ne, one stare oljke tudi so k sebi prišle, ne? Stare oljke bova pa še dol pogledala, so pa popolnoma k sebi prišle, ja. Zelo neverjetno, da jim dejansko nič ni pomagalo, pa sem dal zemljeno analizo, po analizi gnojil vse, nič kaj posebnega. Ko sem dal pa prvič rjave morske alge, bom rekel, se je že poznalo, da rastline prihajajo k sebi. Nekatere so si že zelo pomogle, enih pa še ne, ampak mislim, da pa počasi prihajajo k sebi, da bo v parih letih se verjetno razvila ena dobra, kvalitetna rastlina. Torej vidiš, da gre na boljše, ne? Gre zelo na boljše. Ne morem dejansko verjeti, da gre samo z enim produktom toliko na boljše, da dejansko ne potrebujem nobenega drugega škropljenja, nobenih bolezni drugih zraven ni opaziti, medtem ko je potrebno pri nekaterih špricati čez ne vem katerimi insekticidi in fungicidi zaradi recimo, ko pride pavje oko, pavjega očesa praktično ni opaziti na rastlinah. Kaj ti uporabljaš biokompleks 900+2, ne? 900+2, ki ima še za nek naravni insekticid, da potem pomaga in glede na ceno bom drugo leto spet naročil 10 litrov za svoje, plus imam naročeno še 5 litrov za prijatelje, tako da... In kolikokrat špricaš, glede na porabo, recimo, kolikokrat si šprical letos? Letos sem šprical približno 7-krat. 7-krat vsakič v 200 litrov vode liter alg, s tem, da pošpricam pri sebi 1 hektar in pri prijatelju še 40 oljk. Tako da praktično poraba je minimalna, ne? Poraba je minimalna, se pravi, če sem letos porabil slabih 10 litrov,
bom rekel, ostalo še za vrt pa za prijatelja neki. 10 litrov alg je cena, bom rekel, proti ostalim gnojilom bistveno manjša. Ne. Celo kar sem prvo leto sem dal 1000 evrov za gnojenje, če sem dal leto samo 300 evrov, se pravi, da je 300, koliko agi so 150, 200 slabi, dajmo reči 300 evrov, vsega skupaj je 3-krat manj, kot bom rekel, ostala leta. Kaj pa še drugega? Baker ali kaj? Baker imam samo ta naravni baker, ki je tudi ekološki. Sem dal zraven občasno 1 liter, ampak jaz opažam, da ni nobene potrebe več, da bi dajal baker. Tako da drugo leto mogoče bi probal samo z rjavimi morskimi algami. Ok. Dobro, gremo še pogledati one stare drevesa. Ja. Tako sva pri najstarejši oljki, pa najmanjši, ki je dejansko zadnjih 5 do 10 let vegetirala. Vidimo zelo, bom rekel, star les, nikakor ni šla naprej. Jaz sem zraven te oljke posadil še eno oljko, ker sem rekel, te ne bo nič, da bo za podporo. Na kar sem videl, da je ta oljka začela krasno odganjati in celo zgoraj je naredila lepo krošnje, lepe veje, zdrave. Nekaj malega, bom rekel, odpada, ampak nič hudega. Ostalo je, bom rekel, zdravo, tudi nekaj rodnosti bo že prinesla. Tako da oljka bo ostala pri življenju. Mlado oljko enoletno sem dal nazaj ven in presadil drugam, ker ni potrebe po menjavi oljke. Oljka, kot vidiš, je lepa, kakšen rumen listek, ampak nič posebnega. Vidi se pa, da je bila res boga in da prihaja dejansko k sebi, da bo čez par let verjetno si popolnoma opomogla. In to samo zaradi alg? Ko sem dal rjave morske alge, je, bom rekel, čez pol leta prišla sprememba, da je oljka kazala neverjetno spremembo in naredila, bom rekel, en ogromen prirastek, ki ga prej dejansko ni bilo. Na mojem starem močniku, oljke so nekje 10 do 20 let stare. Ta oljka tukaj pred nama je v izrednem slabem stanju, sicer ne vem niti zakaj. Je bila pa cela vrsta spodnja, identično slabem stanju kot ta oljka tukaj, ampak je jasno razvidno, da so ostale oljke prišle neverjetno k sebi in to takoj po uporabi rjavih morskih alg. Tudi rodnost je zelo lepa, teh oljk mogoče še celo malo boljše kot zgornje, ki so bile recimo malo boljše tretirane, na začetku niso bile v tako slabem stanju, te so si opomogle in prišle do lepe rodnosti, tako da sem zelo zadovoljen. Verjetno bojo že drugo leto v zelo lepem stanju in kmalu prihajajo v polno rodnost.